Dobro jutro, evo smo pod Šmarno goro. Za mano je par dni res dobrega treninga, tako da danes je en tak relaksijski dan, tako da danes jutri pred službo dvakrat na Šmarno. Sonček že boža, krasno. Pa smo spet do senčki. Ampak brez skrbi, gor bo krasno in toplo. Takole, če se ne štopam, grem pa rad, prav tukaj po grebenu, je taka malo bolj tehnična, ampak si takoj gor. Tole pa zame. Oh, super. Sonče greje. Bilo bi kar še enkrat zaspal tukaj. Ampak treba iti v službo. Pa še eno spod narediti. Ja, skratka. Zelo dobro sem treniral zadnje dni. Od četrtka do, se pravi, danes, torka. Praktično vsak dan en zelo kvaliteten trening. Ali anaerobni prak, se pravi, 4x2 km. 20x400, 8x km, potem sem naredil en laktatni trening v strmino, v bistvu 10x50 sekund, kar se sliši malo, ampak to je res do daske. Potem pa še v nedeljo, hop na grad, ta je bil pa itak cel do daske. Tako da 17 minut, to je en tak VO2 max trening, tako da krasno, danes pa res uživam. Toplo je, super. Prej sem se jezil, da sem rukavice pozabil, pa me je zebal, no zdaj me ne več. A se vidimo? Letos pa bo. Pa še bolj bo pekel, tako kot vsak let. Tole pot pa sigurno poznate, čez korenine, rekord, kukorkoli. Evo, grem še do dol, do vrha še enkrat in potem nazaj do avta, v službo, pa se pa vidimo na krožniku. Bobi! No, danes gre pa na rožnik, z nami še tale divjak. Lord številka 2, Bobi. Ajde, pet greva. Evo, en je spakiran. Stara dama. Bo pa doma. Bo božal. Jo, ti ga paziš zdaj. Aha. Babi. Messi, kam pa ti greš na potovanje? Ja.
Južno Afriko se upravljam. Safari park. No, Jesse pa Ilija v živalski vrt, mi pa tekat. Marjan, gremo. Ni neki vodni tip on. Takole, no, da še razložim, kaj sploh je krožnik. Gre za krog okoli rožnika oziroma po rožniku, sicer živalskega vrta, po PST-ju, tukaj do Kosteškega bajerja. Potem se mimo Mosteca malo spnemo, spustimo Tivoli, še enkrat na rožnik. Potem prav do gostilne na Rožniku, se spustimo dol do gostilne Čat in potem še ciljna ravnina do nazaj do živalskega vrta. Tako da mislim, da je 13 km, zelo lušno, sploh pa takole v skupini je krasno. No, mi da sva malo zadnji vstala, ker gospod malo preveč, kako bi rekel temu, preveč ga vse zanima. Takole, evo, smo na vrh, oziroma ne na vrh, na vrh prvega klanca na Rožnik, da pa se spustimo Tivoli. Trasa čez, spet sem v zabu, 7 ali pa 9 mostičkov, nikoli ne vem. Krepčilo, osvežilo. Ne plancate. Wow. Je malo. In krog je sklenjen, sledi še analiza, če temu tako rečem. Torej, vsak prinese malo za pojezd, za popit in to traje kakšno urco.